Mi smo imeli zdaj razgovore z najverjetnejšim mandatarjem, smo izmenjali številna mnenja glede marsičesa. Dobili smo odgovore na nekatera vprašanja oziroma na kar veliko vprašanj, ki so nas zanimala in ta so potrebna za to, da bomo lahko na organih stranke odločili o morebitnem vstopu stranke v koalicijo. Konkretne za to vprašanje. Gospod Pahor, vam je naročil kaj? Gospod Javšek, glede na to, da ste takrat na Facebooku zapisali uničevanje levice, kaj to pomeni? Greste z nami, zdaj v parlamentu. Jaz sem dal izjavo in to je vse, kar bom danes povedal. Hvala lepa. Ali ustane s gospodom Pahorjem? To je vse, kar bom. Kaj z interventnim zakonom? Vse to je nojno. Ja, ste se tudi o tem pogovarjali. Koliko ministrstvo za SD ali S3? Kdo je to rekel? Koliko pa? Ne vem še. Ni bilo kadro za zadevno mizi. Kaj pa od sredine? Marsikaj, tisto, kar smo vprašali, smo dobili... Kaj ste pa vprašali? Marsikaj smo vprašali. Gospod Humara, drži, da je debata celo že o... Po tem sestanku. Če je SD bliže koaliciji po tem sestanku, ste zadovoljni z dogovori, ki ste jih dobili? Zdaj prihajamo blizu Tromostovja, tako da moramo paziti, da gremo te zbudlance na manj. Gospod Humara, drži, da je celo osnutek koalicijske pogodbe že predmet debate? Elementi osnutka. Prijatelj v trgovino, kupujte slovensko hrano.